Sem Bort Ros, poslušate Radio Aktivno. To so skrite misli, ki jih vsakdo rad obmisli. To različni so pogledi vseh nas, a stvari so jasne. Kakor tisti kamni, ki nihče se več jih ne dotakne. Ako potoneš z njimi, le takrat te kaj premakne. Za problemi so problemi, pred teboj naprej propadle sanje. Kakor glive se zarinejo globoko vate. A ti čakaš, da ti jih nekdo istakne. Ker v glavi se nastane in umrej se rodi in umrej se umakne. A ljubezen še verjame vame. A ljubezen še verjame vate že. Ljudje so tisti, ki jih vsakdo rad odmisli. Tu različni so pogledi vseh nas, a stvari so jasne. Ne, to niso kamni, v njih srce, v njih ljubezen, njih se vedno kaj dotakne. Naj v glavi te ostane, če umre, naj se rodi, ne umre in naj se ne umakne. Tisti, ki jih vsakdo rad odmisli. Tu različni so pogledi vseh nas, a stvari so jasne. Na to niso kamni, v njih srce, v njih ljubezen, v njih se vedno kaj dotakne. Naj v glavi to ostane, če umre, naj se rodi, ne umre, naj se ne umakne. A ljubezen še verjame vame. A ljubezen še verjame vate. A ljubezen še verjame vanje. Skrite misli je bila zavrtena skladba Borta Rosa z albuma K tebi odpeljem svoje srce. Borot, lepo zdrav, daj Radioaktivno. Lepo zdrav tudi vam. Kar nekaj časa je minilo, odkar si prišel sem kot Sancho Panza. Ja, 8 let. Tudi zdaj, ko sem se peljal po teh krajih, imam kar malo nostalgije, ker včas smo tukaj z očetom, ko sem bil še mejhen, hodil, pa ne samo mejhen, ko sem bil že starejši, smo hodili na dirke v Ljutomer, no. Smo se tle forali od Ptuja, mimo Ormoža, na v Ljutomer, ne. Tako da, nostalgični občutki, no, res. Sem pogledal svojo evidenco, v studiju si bil 9. junija 2015. Ja. Vidiš, gre, ne? Skoraj desetletje je minilo od tvojega prvenca, Sancho Panza. Pa zdi se mi, kot je bilo lani. Še spomnim se, kje sem bil v tem studiju. Zdaj sem še mislil sina prepela, takrat ga še nisem imel, ne? Zdaj imam pa 3 otroke. Oproda, zagotovo nisi si pa realist. Koliko te povezuje Sancho Panza, še vedno? Ne vem, skos me povezuje v bistvu, ker ga tudi skos izvajam na raznih špilih.
si ga ljudje zaželijo, ki imajo bolj v live, imamo bolj v country izvedbi in jim očitno to paše. Ne? Takrat si ponudil 10 pesmi, kar nekaj se jih je dobro prijelo med poslušalci, pa tudi na radijskih valovih. Ja, sem s tem albumom zelo, nisem sploh pričakoval, da bo tako uspešen album, v bistvu še danes vrtejo te pesmi. No, se še niti ne prijme dobro, ker imajo radi enih par teh pesmi iz starega albuma, no. Tako da počas. Čeprav pa tudi z novega albuma si počasi izdajo single kar po letih, se vse bolj manj dobro prijele. Ja, Demoni pa do takrat sta se zelo, zelo, zelo dobro prijela, ne. Skoraj 9 let je minilo do drugorojenca. Nisi ves čas miroval, kot je slišate, ampak počasi se stavljal. Ja, ko pride otroci, se ti življenje kar, ne bom rekel, obrne na glavo, ampak se ti se stavi in ti pa to vjemlje veliko časa in daš sebe malo na stran, ampak vse skozi se mi je kakšna ideja porajala, tako da imam sigurno več kot enih 100-150, mogoče več nekih idej, ki sem se jih trenutkov, melodic, ki sem se jih na telefon shranjeval in tako sem sestavil potem lansko leto, proti koncu leta, celoten album. No. Tako da imaš sedaj 3+2 otroka. Ja, lahko rečemo tako. 3 ja. Prave pa 2 glasbena. Tako, pa 2 izmišljena, ne? Včasih pravijo. Ja, ne, na zadnje neke fantazije treba dati v glasbo pa v besedila. Res je. Gre glasbeno in zasebno vse skupaj? Gledo, da imaš studio kar doma. Ja, gre. Jaz v bistvu živim glasbo, ne? Vsak dan 24 ur, ne? Ker ravno zdaj sem se odpravil doma, imamo ene Hrvate v studiju. Zelo dobra muzika, tako malo gypsy glasba. Skozi se dogajajo nove stvari, ne rabim niti nikamor iti, ker skozi prihajajo ljudje in sem v trendu, kar se tiče glasbe. Dobro poznam stvari, ker sem v stiku z njimi vsak dan. Tako da sem vesel, da imamo ta studio in da se ljudje tukaj najdejo svoj mir pa ustvarjajo. Pogovor sem pričela skladbo Skrite misle, to je bil 4. singl. Ja, je bil že 4. Ja, je bil, ja. Ja. Tako kaže moja email evidenca. Aha, je, dobro evidenco imaš, zelo. Mislim, da imaš najboljšo v Sloveniji, no, moram reči. Ne vem, mogoče. Ja, zelo, vaš radio je zelo aktiven in tudi kar se tiče novosti, tako da moram res dati kapo dol vam. Če bi vedela, bo druga? Ja, to je ena izmed 2 pesmi, ki sta jih napisala 2 druga avtorja. V bistvu glasbo, ne. Borut Perše je naredil glasbo za ta komad nekaj let nazaj in lani, ko sem se vozil iz Brda pri Kranju, kjer sem Kreslino ozvočeval na eni prireditvi, se mi porodila ta melodija, no, in sem sprot, to ni dobro za policaja, ne, sprot odprl laptop, da jih ne bom pozabil in rekord stisnil v programu in se vozil in si jo pel zraven. Iskal sem jo pa kar nekaj let, no, in takrat je pač prišla in to moraš skoristiti, ni važno, kje si, ne. Zapojem pesem in v njo prosti skrijem, kot da bi znal kovat ljubezen vse do tja, kjer rečeš ja. Vem, prehitro grem predaleč, času bi lahko dal čas, da nazaj trdo me rani in da tako kot zdaj mi je žal. Če bi vedela, da sem nekaj odnesel od tega, če bi vedela, da le misel na te mene pokopa. Grem predaleč, času bi lahko dal čas, da nazaj trdo me rani in da tako kot zdaj mi je žal. Če bi vedela, da sem nekaj od
pojem pesem in v njo prosti skrijem, kot da bi znal kovat ljubezen. Vse do tja, kje rečeš ja, kje rečeš ja, kje rečeš ja. Če bi vedela, Bort Ros, albuma K tebi odpeljem svoje srce. Umetna inteligenca pravi, da si raznovrstni glasbenik, kitarist in producent iz Dolenjske. Se moti ali razmišlja v pravo smer? Ja, sem raznovrsten, ker ne čakam samo, da pridejo moji koncerti, moje glasbe, ampak tudi živim od tega. Igram tudi po wellnessih, privat špili, imam dober band, spremljevalni. In tako, to je moje življenje, no, tako da sem raznovrsten v glasbi. Kaj si raje, glasbenik ali producent, s katerim delom se tudi sedaj veliko ukvarjaš? Oboje sem rad, sem pa čezdalje raje tudi producent. Z leti to pride očitno, da raje nekje doma sediš pa ustvarjaš za druge. Ampak sem še relativno mlad, tako da mislim, da bom še enih 10 let, upam, če bom zdrav, še okrog terov. Še kakšen album upam, da pridem predstaviti. No. Mislim, da si dovolj mlad, ali pa te mogoče tudi glasbeniki, s katerimi se deluje številnimi mladimi imeni, pomlajujejo. Držijo mladega, ne? Ja. Ja, zdaj imam zadnje čase samo te 20 do 25 let stare, tako da se počutim v bistvu ata, no. Da ti mladi uvajajo na družabno omrežje pa na TikTok, ja, ali so že ti prestare? Me poizkušajo uvajati, ampak mi ne gre, ne. To mi je tudi Lara doma očita vsak dan, tako da hvala na vprašanju. Nisi prvi danes. Ne? Za take zadeve smo malo bolj dinozaure, ne? Ja, smo, res smo. Delo številnimi mladimi imeni, kot sem prej omenil, kaj ti dejansko ti tebi dajo? Ta nova imena, skupine, soliste? Najbolj mi dajo to, da to sproščenost njihovo, ne? To je zelo nalezljivo, ne? Ne vem, če lahko v eter rečem, ampak oni ne jebejo sistema sploh. Ne vem, kako čem se izraziti. Res so tudi glasbeno tako široki, recimo ta moment mi pridejo na misel Murphy, ki so tudi med korono pri meni živeli par mesecev in ustvarili res ene dobre temelje za vse to muziko, ki je potem prišla ven. To je tako, to je res tako spontano in recimo Astrid pa Tomi je tudi od Murphyjev, ne vem, če sta že kaj predstavljala tukaj album. To so ljudje, ki delajo temelje neke nove ere in glasbene. In je zelo fajn z njimi delati, ravno zaradi tega. No, zaradi tega biti samo zraven, pa piti kavo, pa jih poslušati, pa spremljati, kako neobremenjeno delo je glasbo. In to se čuti. Ne. Jaz mislim, da so tudi včasih Beatli tako delali, pa razno razni. Ne. Dokler ni to ratala velika uspešna company, ne, da so isto delali. Ne. Pa tudi ti glasbeniki, imam čutek, da so zelo odprti žanrsko. Zelo, zelo. Ni žanr, ta beseda sploh ne obstaja pri njih. Čeprav imajo neko nove izraze vseh teh žanrov, ne, da jaz to sploh tle čez eno uho not, čez drug ven, ampak ne razumeš več. Ne, pozabi. Umetna inteligenca tudi pravi, da si na lastnem izvirnem potovanju. Na lastnem izvirnem potovanju? Kje pa si to prebral? Ko pilot Microsoftu tako govori. Aha, na lastnem izvirnem potovanju. Ja, sej. Dejansko najbrž misliš na pesem, ampak midva sva svobodna. Mogoče. Mogoče celo tam je en izvir omenjen. Mogoče na celoten opus. Ja. Jaz se še niti iskreno v nečem nisem najdel 100%, ne. Se pravi, tudi sam dosti raziskujem sebe, svojo glasbo, se tudi poskušam ne preveč opredeljevati, čeprav imam neko melanholijo svojo, vsi pravijo tako, ampak to je pač spontano tako pride, ne. Čeprav je mogoče ta album malo živahnejši, se pa čezdalje bolj vračam k izviru, to pa moram reči, ne. Tako da najbrž sem res na tem potovanju zdaj veliko bolj konkretno kot pred leti. Nisi pa se ustavil na nobene postaje. V bistvu, kar se tiče duhovno, se najbrž ne bom nikoli ustavil, sem se pa srčno ustavil na eni postaji, kjer bi mogoče tudi rad ostal, ne. Imam eno res super družino. To je ta postaja, ki po mojem, v mojem srcu ostane za zmeraj. Je pa v Šentjerneju. Je pa tako, zelo blizu Šentjerneja, je v občini Šentjernej. Smo eni vasi doma, jaz sem od rojstva že tam. In to je to, tako na samem. Zaradi tega tudi glasbeniki radi pridejo, no, da se umaknejo. Tam en potok mi jim teče, kakšen konj, kaj pognojo za smrdi včas. Tako, in njim to paše. Men pa tudi, če njim, ne. V sodelovanju z naravo. Tako. Zdaj je zima, čeprav je, pa tudi ni. Ni več, ja. Je že pomlad. Ja.
Zdaj je zima, je kar tak melholična pesem, ki govori o odhajanju. Ali odhajanju na drug planet, ali v vojsko, ali kamorkoli si ljudje predstavljajo. Probo sem ga tako napisal, da je malo mističeno, kar se tega tiče. Bortros, z mano vodaj Radioaktivno, k tebi odpeljem svoje srce, album, ki ga danes predstavljava. Tokrat nam ponujaš 9 pesmi, približno polovico albuma smo že slišali kot single, polovico še sedaj odkrivamo. Ja, upam, da bomo v tem letu še kakšno pesem odkrili. Probam nek plan imeti, da bi ene 3 single se spoti izdal letos. Vmes pa delam že druge stvari, predvsem za Laro, za Lamaj, tako da mi čas, un prosti čas, ne vem kaj je, no. Tako da mi je nekako to prosti čas, no, da ustvarjam muziko za najo dva, ne. Za ostale pa služba. Ja, je služba, ampak si tudi, če se srčno ne povežeš s tem, potem tudi ne more nastati nekaj dobrega, ne. Tako da pri meni kar pojamrajo vsi, da mogoče malo predolgo stvar traja, ampak imam zdaj nekaj avtorjev, kjer novih
kjer v bistvu že ne dve, tri leta delamo z nekaterimi, ampak se splača, se je splačalo počakati, se zdaj določene stvari odpirajo in se zelo dobro stabilizira njihova muzika. No. Potem sta ti inspiracija, narava in življenje? Ja, seveda. Itak iz življenja črpaš, ne? Če se le da iz čustev največ, ker drugače preveč površna glasba pride ven, če ne. Delo na albumu je tvoje? Ja, večinoma je moje, razen seveda povabljeni glasbeniki, ki so predvsem glasbeniki iz benda, s katerimi igram okol. Ne. Tukaj so Borut Perše, Jernej Šuštršič, Jaka Darovec, Ivan Pipič, na saksofonu se je ponovem pridružil, Primož Moškon, Dejan Slak, Gašper Peršel je odigral eno pesem. Tako, razno razni naši glasbeniki, predvsem iz mojih krajev, ki tudi zdaj, ko nekaj let skup delamo, veliko bolj čutijo tudi, kaj bi jaz trat in je lažje narediti pesem, ki ti kocine dvigne, po domače povedano, z njimi. Lažje mi je, ker me bolj poznajo. Ne? Pa Matic Franko sem ga pozabil, ment, basist. On se tudi zelo razvija kot basist in je začel tudi studijsko več delati in sem zelo vesel. No? Kot pa slišati, veliko došlo aranžmoje, tvoje skladbe so take nežne, mehke. Kako ti to uspe? Ne vem, sej, jaz bi pa rad, da so malo trše, ne? Ampak preveč včasih zabluzim v to mehkobo in v te aranžmaje, čeprav na konc se nekako izide, da sem zdaj recimo v 2023 bil zadovoljen s tem, kar imam, pa sem rekel, moram dati ven, ne? In tudi fer je do založbe, ki me čaka in ne, imamo tudi določene pogodbene obveznosti, ki je prav, da jih izpolnjujemo. Ne? Je pa tudi to album s posvetilom? Ja, s posvetilom Robertu Rjavcu, ki je umrl prejšnje leto. On je en tak bil entuzijast, kot mi vsi, ne? V narekovajih večni otrok, ne? Ampak po drugi strani pa večni borec za pravico. Vedno je, karkoli se je le dalo izpod preproge, posrkal nazaj v zrak, ne? In zaradi tega smo ga zelo cenili. Ne? Bil je res tak pravičnež in res se je trudil. Veliko dobrodelnega je naredil. Veliko prireditev sva skup delala, jaz kot njegov zvočevalec, on kot povezovalec. Tako da, pa pri meni velikrat kakšne reklame snemal za podjetja, pa smo se res povezali tako dost družinsko. Smo se imeli radi. No. Četrta bo naslovna, k tebi odpeljem svoje srce. Ja. To pesem sem sestavljeno čist drugač in sem jo zadnjih 14 dni, preden sem jo izdal, sem spremenil in melodijo in tekst. No. Je pa zgodba o tem, da sem gledal čez oken, ko si pripeljal en naš kolega. Mi navajni smo reči takim ljudem, vaški posebneži, ne? Ampak dejansko človek vsem pomaga, do vsake hiše pride, res tak dušca. In je tekst napisan bolj kot ne na njega, ko sem ga čez oken gledal, kako prihaja v hišo, pa sem se njegovega življenja spomnil za nazaj tudi, ker se poznamo že leta in leta in sem, ta tekst je predvsem za njega bil, no. On mi je inspiriral, evo, ja. Tako realno besedilo. Zelo realno, ja, za marsikoga. Tudi zame včas, ne, ko sem bil še mlad, ne, sem rad zahajal kam v kakšno gostilno, kakšno kenrco gledati, ne, med vikendom, ne. To je zgodba glasbenikov. Tako, tako, ja, tudi, ne, ja. Te nežno osvajam
še utapljam v vino svoj greh. Danes in jutri bom barva ograjo, morda me opaziš, če mimo kaj greš, drugače pa naj bo, saj lepa za rajo, ker tu je navada, da se obregneš ob vse. Pač nimajo sreče in takšni kot jaz ne znajo dvoje. Vsak konec tedna pa me zanese, tebi odpelje svoje srce. In če bi znal bi a lažje utapljam v vino svoj greh. Vsako meste dna pa me zanese, tebi odpelje svoje srce. In če bi znal bi te nežno osvaja, a lažje utapljam v vino svoj greh, v vino svoj greh. K tebi odpeljem svoje srce in Bort Ross. Vidim, da si prinesel album na fizičnem nosilcu zvoka. Ja, sem šel tako malo old school, ne. Tudi z enim kolegom, Anejem, v bistvu zdaj raziskujeva, kako bi spravilo to še na vinil, no. Smo zdaj v Velenju enega najdli, ki... V bistvu ta vinil se malo vrača nazaj. V bistvu je skos prisoden, ampak zdaj res ena fama okrog vinila. Rad bi naredil enih 20 vinilk, tako za prijatelje, ki to spoštujejo, pa ki imajo to radi, no. Tako da še zmeraj smo na teh CD-jih, čeprav dejansko že večina ljudi ni več, ne. So pa še te old fashion audiofili, ki imajo pa to radi, no. In je prav, da nekomu daš fizično nekaj v roke, no, neko darilo ali kakorkoli posvetilo, se mi zdi še zmeraj fajn, no. Je neke vrste vizitka danes? Ja, je, je. Za nas glasbenike je CD pomemben tudi zato, ker nas potem tudi na radijih bolj resno jemljajo, vidijo, da nismo muhe enodnevnice, da živimo to življenje in nas mogoče tudi zaradi tega marsikdo večkrat zavrti. To, kot predstavljava album, Borut, kako pa gledaš na format albuma danes ob poplavi singlov? Ja. Ali še album tisti format ali ne več? V bistvu je tako, singli so nek trend zdaj že nekaj let, ne? Še veliko bolj in se singli tudi nekateri pridejo bolj do izraza, dlej jih vrtijo, večkrat so v etru, ampak singli za ljudi, ki delajo redko, kakšno pesem, tudi mogoče niso tako okej, okay, pa se pa nič več ne zgodi, ne? Se pravi, jaz še zmeraj mislim, da je album pomemben v tej fazi za nas, ki smo mogoče, ajde, malo dlej, ampak tudi za mlajše, da v bistvu, če delaš več pesmih krati, nekako bolj najdeš, kaj boš sploh počel, kot pa če hodiš od producenta do producenta, od studija do studija, pa delaš single, ne. Si zelo, nimajo tudi uredniki kaj prijet konkretnega, ne, včasih, ne. So pa ljudje, ki že od prve pesmi vejo, kaj bi radi in... Meni so singli super zanimivi, ampak jaz mislim, da bom ostal pri temu, da bom izdajal albume, seveda potem pa single iz albumov, ne. Ne vem pa ne, pojma nimam, kako bo naprej, ne. Je pa dejansko to neka zaokrožena celota, nekega obdobja. Ja, zame je. No. Zame je to, recimo, ko bom enkrat kasneje vzel album v roke, se bom spomnil, ta album me bo zmer spomnil na moje tri otroke, ne. Pač, ker to je obdobje, ki so se mi rodili otroci. V bistvu, moj najlepši del življenja, no. Tako. Verjetno pa je vsa glasba poleg fizičnega nosilca dosegljiva tudi na streaming platformah? Ja, vse. To, zato skrbi založba Nika Records. Mateja, Martin, Neja so tam, ki zelo za nas poskrbijo, da to
spravimo med ljudi, no? Med čim širšo občinstvo. Je kaj odzival na streaming platformah na tvojo glasbo? Nijem pojma, ker tako slabo spremljam te platforme. Jaz imam rad te analogne odzive, ne? Ko se kje vidimo, pa kdo reče, un komad je bo dober, ja, tle se pa nisem najdel, ali pa to je fajn, ne? Debate o temu. Naslednja, ampak midva sva svoboda. Ja, to je pa zelo, zelo mlada pesem, no. Mislim, da celo lansko leto enkrat mi je pala v... To je bil tak trenutek, ki se je zgodil tako, ko s pesmijo do takrat, ne. To so te komadi, ko so napisani v mogoče v parih minutah, ne. In pač delajo. Tle nimaš, so trenutki, ki se ti zgodijo. So pa pesmi, ki ti žulijo, recimo mene ena žulje že, mislim, da od leta 2007, ne. Jo imam posneta z... Res hudimi glasbeniki, z Gabričem na bobnih, s Hacetom, z Piklom, z Davorjem Klaričem, z dobrimi brasi, z Gajštom na trubenti. Ampak enostavno še ni še tam. Skoraj je že bila na tem albumu, pa sem rekel, ne, na pol je pa ne bomo delali. Ne. Ampak ni dovolj zrela. Ni, enostavno ni. Ne. Pride tu taka pesem. Pride pa pesem v parih minutah, ne, ko se zgodi ta trenutek. Ne. Tako da, vse to je zanimivo, ne. Manj jih čakaš te pesmi, prej se ti zvalijo do srca, no, tako bom rekel. Bolj si intenzivno v čakanju, slabše, ne. To pa se strenjam. Ja. Portros z mano vodaje radioaktivno. Naslovnica je precej abstraktna. Ja, naslovnico je naredil Jan Poreber, brat od Lare. On, mislim, če vtipkaš v YouTube Jan Poreber, se zdaj najde že, ne vem, mislim, da več kot 50 spotov, ne. On je začel takrat hoditi z Laro k meni snemat,
ko je prvi album, ko sva delala, ne. Takrat mislim, da še ni, ja, takrat ni še nič, takrat je bil še v bistvu ta malo čez 20 let star. In potem je začel z nama te spote delati in zdaj recimo dela res za, in za Koala Voice in za, za velike slovenske glasbenike dela, no, že. In zelo napreduje in zelo je tak človek, ki mislim, da bo z leti, upam, da bo tudi kakšen film posnel, no. Tako, ma to v sebi, ne. In kaj predstavlja naslovnico? Pojma nimam, ne vem. To sem prepustil njemu in se sploh ne ukvarjam s tem. Meni je bila pač lepa in rekel, lej, tole imam. Sem rekel, super, evo. To sem pa, zadnji del je pa slikano v hiši od mojega dedka pa babice. Tudi hiša, ki mi ogromno nostalgije daje vsak dan, kjer je bil mlin notri, pol hiše je bil mlin, pol hiše sta živela in dedek je bil mlinar vse življenje, zelo sva bila povezana in sem rekel, bom naredil sliko v mlinu. In tudi spot, k tebi odpeljem svoje srce, je narejen v mlinu, v velik stvari, ne. Zakaj pa je Ros napisano vzvratno? Ne vem, jaz sem tudi Jana to vprašal, sem rekel, da mi ni všeč, pa rekel, men pa je, ok, sem rekel, pustva. Tako si popustil. Ja. Mogoče se ga je napil, pa je Rikvrc naredil, ne vem, res ne vem. Prej si omenil tudi videoprodukcijo, vidim, da dejansko vse single se daj podpreš z videospotom. Ja, nekako s tem tudi prideš na kakšno televizijo lažje. Sej, v bistvu to delamo, da dobimo neke svoje ljudi, ki nas razumejo, svoje poslušalce, bazo ljudi, ki to čuti, ki spremlja. Meni ni do tega, da bi zdaj imel neke množice, ampak se pa v vsakem mestu, vsaki vasi najde kdo, ki mu je pa to všeč in s tem širimo neko zgodbo, nek svoj stil, ne vem, kako bi rekel, ne. Mogoče koga navdušimo, da gre v glasbo. Tako, življenje pač teče, ne. Počneš, kar imaš rad, ne. Če ti je dano. In en takih filmsko obarvanih videospotov je tudi za skladbo Demone. Ja, Demoni so pa narejeni tudi doma pri nas. Večina stvari posnetih na našem travniku. Tudi nastopajo ljudje, ki recimo ta glavni lik Vojo, ne, ta gospod, ki je nek šef te družine. Ne, Capo di Banda. Capo di Banda, ne. On je prišel iz Osijeka živeti v Slovenijo, tam med vojno. Je tudi taka težka zgodba. On je v bistvu bil jugoslovanski prvak v kasaškem športu. Z eno kobilo Milovanko. In je prišel v našo vas, kjer je pa tudi vas polna kasaških navdušencev, kot je moj oče, kot sem jaz, kot je sosed Judeš. Tako smo ena vas, ki ima več kasačev, ponovadi imela več kasačev kot prebivalcev. In on živi od takrat že pri nas, v naši vasi. In je tak fajn lik, ne, mene malo na Radija Šerbeđa spomnil, tak filmski lik je, ne, in se rekel, pa dejmo narediti s takimi ljudmi spot tudi. In velik, in tudi moj kolega Uroš je not, in velik stvari delamo tako, srčno sami, ne iščemo zdaj neke ljudi, ki jih moramo plačevati 10 000 evrov, da pride odigrati nekaj, kar bo itak meni pomenilo manj, kot pa, če so to ljudje, s katerimi se čutimo in poznamo vse življenje, no. Na ta način pač jaz funkcioniram, no.
Bort Ross, Demoni so po mojem mnenju najmočnejša skladba tega albuma. Po mojem tudi, no. Jaz imam še v bistvu v srcu tega do takrat, ne. Pa zdaj je zima, bi znala z leti mogoče ostati, ampak mi sva svobodne pa tako malo predpoletna skladba, no, tako bom rekel. Ne vem, je pa največ mi vzela energije skladba Skrite misli, no. Ta je taka malo mistična, no. Kako pa poslušalci, na primer, spremljajo Demone, ko si vživo na odru? Demoni so zmeraj v bisu še enkrat, tako da ja, je res, Demoni so mogoče pot za naprej, stil. Jaz sem se tudi tukaj najdel zelo v Demonih, ne. V bistvu sem pa delal te Demone v osnovi za Laro pa za Tokca, ker sva imela z Laro plan, da bi s Tokcem imela en duet. In sem te Demone naredil in je rekla Lara, kaj pa vem, jaz sem pa rekel, Lara, mene je zdaj na vc prijelo, ker če mene na vc prijeme, to pomeni, da je dobro komad, ne. In sem rekel, jaz ga bom pa sam naredil, če tebi ni, no. In sem ga, ne. Tako da, tukaj sem povabil trobentača Gajšta iz Big Benda. Tak res super trubent je naredil. Mislim, glih te trube nesejo ta komad, ne. V bistvu sem ga je že šel miksat z Mihom Arnošem Arnijem, pa je rekel, kaj če bi te trube dala mi dvanot? In pa smo do Gajšta prišla in tako, ta komad se je res spontano zgodil, glih to, ko sem prej govoril, ne. Bolje spontano, z manj pričakovanji, lepše nekako pride ljudem do srca. Imam mogoče malo tistega mehiškega pridiha. Ja, mogoče tudi to, tak malo džipsi, malo tako mehiško, kot si rekel, ja. Je drugačen, ne. Prej si menil, da ga dvakrat zaigraš na koncertih, kako pa je bilo na promociji domači občini? To je bil pa najlepši, ne vem, kje si zvohal, da sem ga imel, ampak... Dobil sem vestilo. A, super. 23. decembra mislim, da je bilo, ne? Mislim, da 22. Ali 22. To je bil moj najlepši koncert v življenju, ne. Upam, da bom še kdaj kakšnega tazga doživel. Tako vzdušje je bilo. Tudi to predbožično, zadnji dan, mislim, da je bil to delovni dan, če se dobro spomnim, tik pred počitnicami, tik pred temi glavnimi dnevi. Ne? In so bili tudi ljudje, tako čustveno ozračje bilo. Ne? Res lep koncert. No. Mi je žal, ko ga nisem posnel. Kako so poslušalci sprejeli novi material? Poleg tistih singlov, ki jih že poznajo. Mislim, da super. No. Zelo res pozitivni odzivi, no. Ja, ni čudno, da si potem na Facebooku napisal, da je bilo kot rave party. Ja, se je bilo, zanimivo je bilo. Bilo je vsega. Ob sebi si imel tudi band, ja. Redno nastopaš z njim. Ja, tudi te privat špile, ki jih imamo, so večinoma ti ljudje isti, no. Da čim več skupaj igramo, da smo čim več, da pridemo v neko formo, ker to je tako kot šport, ne. Če dolg ne igraš ali pa če dolg ne treniraš nekaj, moraš spet začeti od začetka kondicijo dobivati. Ne? In isto vidim pri sebi zdaj, ker v bistvu živim od tega, da igram v dveh wellnessih. Vidim, koliko pomeni, da trikrat na teden igram. Ne? Da sem z ljudmi, da so vedno novi ljudje, ne? Tam, ki hodijo na rehabilitacije. In je to zelo skozi en tak feeling, skozi nek adrenalin. Ne? In si v formi, no? Trikrat po dve ure igraš in moraš ljudi zabavati in jih osrečiti, iskati ta nek pravi občutek za njih, ker so zmeraj drugačni ljudje, ne? Pa vsak dan je drugačen, ne? In se tudi ljudje zelo potem ravnamo in je zelo zanimivo, no, držati to formo, ne? In to mi je super, ne? Včas kdo reče, pa stari, daj imaj več koncertov pa to, ne? Ampak meni je to super, no? To je isto, ko bi imel koncert, ne? Skos, ne? Tako da je vseeno, kje igraš, če imaš ljudi pred sabo. Ne. Tam igraš svoj material? Ne. Tam, razen če me kdo prepozna, ne, če si želi kakšen komad zaigramo, drugač pa igramo samo priredbe. Ne. Za vse generacije? Za vse generacije. Tudi Oliverja igramo, ne, tako da ni noben problem. Super, vse se da. Razen narodno zabavne pa res ne igramo. Ne. Se mi zdi, da to je pa stil, ki ga moraš obvladati. Ne. Ni to tako simpel, ko mogoče kom zgleda, ne. Tako da jaz se res držim distanco do določenih stilov, ker jih ne razumem tako dobro. Čeprav so mi v krvi, ne. Sem prihajam iz krajev, kjer je Lojze Slak doma pa bil, ne. In je harmonika vsak dan vse posod, kamor prideš, ne. Ampak vseeno sem bolj v tej zabavni pop industriji, to ni beseda zame. V teh zgodbah sem se bolj najdel kot že kot otrok, no. Naslednja, Moje poti. Ja, Moje poti je tako samo izpraševanje. Ne vem, nimam kaj velik zapovedati okrog te pesmi. Je tudi nastala dost hitro na koncu. Sej, v bistvu refren vse povene. Refren je v bistvu ta zgodba. Mogoče marsikoga, ne? Sej ne samo mene. Ne? V svojem odsevu se ne prepoznam.
ta reka mi nosi nek čuden sram. So res tako sive moje poti in tihe nevidne so moje sledi. Bil sem že sam, bil sem že zlom, imel žive rane, škal jih soljo. Tam blizu sanja, on kraj pravic, imel sem ljubezen, senci resnic. In pride ta dan, ki vse spremeni, le ona ostane, vse drugo izgori. Misli na njo, nikoli ne spijo. V svojem telesu se ne prepoznam, pretrgane misli mi kradejo dan. Tebi odpeljem svoje srce, album, ki ga danes vrtimo v oddaji Radioaktivno, Bort Ros je z mano. Bort, ker veliko delaš s slovenskimi glasbeniki in v slovenski glasbi, kako ti gledaš danes na njo? Zdaj trenutno je tako malo zmeden, ne? Recimo par let nazaj je bil zelo velik vzpon mladih bendov, ne? Dveh, treh, ki so zelo, kot so Joker Out, kot so Murphy. Zdaj prihaja Plato, no? Ne vem, če so že bili tukaj, če so predstavili album. Ne še. Smo ga skupaj delali pri meni. Se najavljajo, da pridejo. Ja, zelo, zelo zanimiv bend. Mislim, Gašpar je zelo en tak avtor, ki nosi ta bend više in više. Gledam na to sceno, zdaj gledam, v bistvu malo me boli srce, da odpadajo razni festivali, ki so bili, ne vem, slišal sem, da popev, ki sploh ne bo letos. Tudi, če nismo mi tako prisotni, v temo je pomembno, da ti festivali bi obstajali še naprej, ne, ker je to samo umikanje kulture, nekih navad, ki jih ljudje imamo, ne, in to ni za nikogar dobro, ne. Kar se pa tiče nove glasbe, ne, tle pa ni nobenih skrbi, ne, to se zdaj pa so v bistvu pridivjale, bi lahko rekel, ko Indijanci na konjih iz vseh strani, te mlade generacije, ki super, da se to dogaja, no, res super za vse nas. Tako neobremenjeno stanje je, ne. Čeprav se bojim, da če ne bo klubov, če ne bo prostorov za igranje, če ne bodo občine dost močne, da delajo razne festivale pa dogodke, se bojim, da se bodo tudi začeli vsi usmerjati, mislim, večina teh, ki so resni, mogoče preveč v tujino, ne. In to pa tudi ni dobro, ne. Ti, ker razmišljaš o angleškem jeziku?
Ja, veliko, tudi v Hrvaškem, vse tukaj imam en hrvaški komad gor. Ampak nekak, zdaj smo obudili v bistvu en band, ki včasih je bil pod imenom Kud Gas, no? Pa se iz tega, iz tega drevesa ene veje zdaj pojavljajo, ko smo se spet zbrali nekako skup. In delamo veliko teh coverjev v angleščini, samo ne vem, jaz nekako angleško zelo težko izražam, ker ne razumem tako globoko angleščine, da bi se lahko posvetil tekstom, zame so pa teksti res pomembni, no, tako da v hrvaščini, v srbohrvaščini pa ni problema, ne, tle sem pa doma skoraj, ne, čeprav nimam korenino tam, ampak sem od nekdaj zelo, zelo lahko se izražal v tem jeziku, kot v slovenskem, ne. Bi lahko mogoče izpostavil tri top imena slovenske glasbene scene, ne glede na žanr, ne glede na to, s kom delaš? Jani HC bi rekel, da je, ne bom izpostavljal zdaj samo pevcev pa teh, ki res stojijo spredaj, ampak mislim, da je Jani HC en od ljudi, ki je v skoraj vse posod prisoten s svojim basom in tudi s svojimi idejami. Ne. Sej, pustimo samo Sidarto, ne. On dela, on je naredil tudi Alenko Godec, vse te priredbe fantastične. To je, eden je on, drugi, ki je recimo tudi name, kot že kot sem bil najstnik, zelo vplivo je Tokac Tomislav Jovanovič. On je en človek, ki je prišel iz drugih krajev v Slovenijo in nam je pokazal, kako se piše slovenske tekste. In mislim, da tukaj, mislim, da je on number one, kar se tiče tega in melodij in vsega. Ne. Mislim, da če bi malo več teh pesmi, ki jih vsako noč naredi, dal v svet, mogoče tudi podaril komu, bi bila naša scena sem še bogatejša s tem. Ne. Je zelo en tak velik umetnik. No. Tretje ime, ne vem, tretje ime, recimo Oto Pesner. Ne. Oto Pesner je v marsikatero generacijo posegel zelo in tudi prinesel veliko ameriške glasbe in gospela in do nas, ne. So pa imena, ki jih pa tudi ne cenim, ne. Pač so imena, ki so tukaj samo za to, da poberijo denar, ne. In takih ljudi ne izpostavljam rad, no. So pa ljudje, ki so s srcem tukaj in oni tudi največ pustijo, ne. Največji pečat, ne. Eno je pa poneumljanje naroda, ne, žal. Tako pač je. In polnjenje svoji žepom. Tako. Do takrat bo naslednja tudi prvi singl, s katerim si leta 2019 najavil novi album. Ja, ja. Do takrat je mogoče moja najljubša pesem, no. Kar se tiče, če res pogledam vase, no. Je skladba, ki je zaokrožila eno moje življenjsko obdobje in mi veliko pomeni, no. To je vse, kar bi od njej lahko rekel. Zadnjice vidiva do takrat, ko zadnjice raniva do takrat, ko ljubezen prodava do takrat, do takrat. Dnevi se skrijejo do takrat, ko spomini zbledijo do takrat, ko ne bo me več do takrat. Se skrijejo
do takrat, ko spomini zbledijo. Do takrat, ko ne bo me več. Do takrat, do takrat. Daj mi čas, da potonem vase in najdem, kje mazen sem. Takrat in Bort Ross z albuma K tebi odpeljem svoje srce. Bort, dosegljiv si na vseh spletnih omrežjih. Ba je. Ne upravljaš sam? Ne, ne, ne. Ne, imam Bort Ross, imam Facebook, se mi zdi, pa Instagram, ne. To velikrat mešam z Lotus Music studijem, tako da se, če greš pogledat, vidiš, da ni veliko nekih objav, ne. Kdaj pa kdaj, če kakšno dobro pesem slišim, slovensko ali pa karkoli tujega, se mi zdi fajn objaviti, da ljudje tudi to slišijo, no. Tako, take stvari objavljamo. Ne objavljamo pa, kako posodo pomivamo, pa kuhamo, pa pometamo, ne. Kar se tega tiče, pa res nisem v tej smer, v to smer. Potem bi bilo zla maj že influencerja. Ja, ja, pa nisva, ne, in mislim, da tudi nikoli ne bova, ne. Tudi Lara ni tak tip, je podoben kaliber, ko jaz. Prej si omenil kasaštvo. Ja, to je pa. Si še kaj vpetil v njega, oziroma tvoja družina? Moja družina, zelo moj oče sploh, ravno včeraj sem o konju odpel, je šel na trening. Ne. Jaz imam v srcu ta šport, pa ne sem šport, ne moram reči sem šport. Konji so nam v krvi, ne. Jaz sem se rodil s tem in okužil preko očeta pa mame z njimi. Ne. In to je ljubezen, ne. Mi imamo to radi in upam, da bom prinesel tudi na moje otroke to. No. Vsaj ljubezen do konju, če ne tudi do tega športa, ne. Ki je v bistvu lep šport, ne. Ljudje mogoče preveč to gledajo z plati mučenje živali. Pa dejansko večino teh konjev, ne, ki tekmuje, živi zelo lepo življenje, ne. Mogoče bi veliko prej končali, ki je v salamah, kot končajo drugi, ne. To so konji, ki dobijo vse, ne. Dobijo vse vitamine, vse možne stvari in tudi ogromno ljudi poznam iz tega športa in jih cenim in spoštujem to njihovo strast, v kateri sem jaz tudi bil, pa sem na nek način v enem obdobju sem mogel odločiti, da bom šel bolj profesionalno v glasbo, ker mi je to tudi služba po drugi strani, ne, čeprav tega spet ne gledam tako, ampak kasaštvo je en res lep šport, no, in tukaj v vaših krajih je tudi zelo razvit, ne. Ljutomer je ipak, rečemo, zibelka, ne, kasaštva, ne. Ja. Šentjernej pa Dolenjsko središče, če se ne motim, ne. V bistvu mi pravimo, da smo mi zibelka, ampak ne imajo tu Ljutomero, ne. Naj bo titula tle, ne. Vse smo zelo prijatelji med sabo. Tako da, če prav bo to že tipično slovensko. Ja, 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 kaj, itak smo mi, ta glavni, ne. Tako, prvi petelini na vas, ali kako tako, že. Tako, tako, to smo pa itak, ne. Ja. Ja. Prvi petelini v tej mali kure. Tako, tako, v tej mali, res mali kuri. Ja. Borot, nekaj singlov z albuma smo že slišali, boš še kakšnega izdal in podprl z videom? Ja, bom. Jaz upam, da letos tri, no. Dva pa sigurno. Tako da, glede na to, da imamo doma človeka, ki to dela, mislim, da ne bo tako težko to narediti. No. Ob tem pa si že predajal, da imaš ogromno idej zbranih. Vprašanje je, koliko jih je nastalo še oziroma se prodilo na poti v Ormož in nazaj na Dolenjsko. Zdaj sem pa poslušal iskreno Queen-e, Freddie Mercury-ja, ki ga že dolg nisem, pa The War on Drugs, tako da sem dost te
ameriške muzike preposlušal, angliške tudi. Ne vem, zdaj se mi ni nobena ideja porodila. Tak en fini izlet sem imel, res 2 urni, pa zdaj ga bom imel še nazaj. Ne? Ja. Ja. Vem, da je do tja približno 2 ure. Ja, ja, tukaj, čez Zagreb pa po avtocesti, je zelo super, ker je skozi avtocesta. Ne? No, po Sloveniji je še malo dlje, ja. Ja, ja, ja. Še eno bova zavrtila za konec, ta bo pa v hrvaščini, Sestrice naslov. Sestrice je pa nastala leta tam 2003-2004 in z njo sem šel na festival v Zenico, na en tak euro festival. Takrat sem bil še v teh stvarih bolj zelen. Ne? In s to pesmijo sem prišel tudi na Eurovizijo slovanskih narodov. No? Ona mi je odprla vrata v Belorusijo. To mi je takrat pač nekaj pomenilo, ne? In mi je dalo zagon za naprej. Je pa to pesem napisal Sašo Pipič. No? On je en izvrsten avtor, zelo v bistvu premalo na tej sceni, ki ima vrhunske tekste. No. Res, to je človek poleg Tokca zame, pa poleg pokojnega Žiška Primoža, en največjih slovenskih piscev. No. Ne samo slovenskih, hrvaških, ne, ker je pol Hrvat, pol Slovenc in zelo dobro kruza med temi stvarmi. Ne. Ima tudi en band Mamuti, no, pa si na YouTube malo poslušaj. Res dobri teksti. Sestrice, za konec tega pogovora, Borut, hvala, da si se oglasil v oddaji Radioaktivno, ter uspešno in čim bolj delovno naprej. Hvala vam za res prijeten pogovor. Kaži mi, zašto ljutiš se, uobražena sestrice. Ja sam samo zrcalo tvojih potištenih snova. Iskulit ćeš si cipele i svoje nježne dlanove za 16 godina sjajne karijere. Udarom sreće i prezira, tvoji snovi tope se, kad se ljutiš na mene. Ispod oluje očaje, samo ljubav ostaje, uobražena sestrice. Češ se na mene. Pod puderom sreće i prezira, tvoji snovi tope se, kad se ljutiš na mene. Ispod oluje očaja, samo ljubav ostaje, uobražena sestrice. Pod puderom sreće i prezira, tvoji snovi tope se, kad se ljutiš na mene. Ispod oluje očaja, samo ljubav ostaje, uobražena sestrice. Jaz sem Bort Ros, vi pa poslušate Radio Aktivno.